Nadoknadili bomo zamujeno, je bil stavek ministra za promet Patrika Vlačiča v nastopu mandata Pahorjeve vlade. Resnica, ki pa se je pokazala za slovenske državljane po skoraj 2 letih mandata, pa je ta, da plačujemo zaradi visokih trošarin najdražji bencin v soseščini in da zaradi prilizovanja Evropskemu komisarju za promet plačujemo najdražje vinjete za 70% dražje, kot pa bi bilo potrebno. Slika dejanskega stanja na Ministrstvu za promet pa kaže, da je bilo veliko govora, da se bo investiralo v ceste in železnice, zadnji rebalans pa ravno temu segmentu investicij jemlje preko 100 milijonov evrov. Torej, kje je verodostojnost ministra, kje se bo nadoknadilo zamujeno, ko pa se pravzaprav na področju obubožanih cest in železnic ne dogaja ničesar. Ni pa pozabil minister za promet dati v poroštveni zakon 153 milijonov evrov za uvedbo unikatnega elektronskega sistema cestninjenja za osebna vozila, ki ga ne bi imeli nikjer drugje v Evropi, razen v Slovenijo. Torej, namesto obubožanih cest in železnic, drago elektronsko cestninjenje. Vlada Janeza Janše je v prejšnjem mandatu napravila program investicijskih vlaganj v železnice, pripravila sistem financiranja, podvojila sredstva, sedaj pa vse čaka. Čaka verjetno novo vlado in nov mandat.